Kaj če ti povem, da si lahko samo v 6 korakih ustvariš pot stranke, ki jo bo vodila od prvega stika do nakupa, ponovnega nakupa in celo brezplačnega marketinga. In to brez kakšnih čudnih trikov ali zavajanja. Če se ti sliši dobro, potem je ta epizoda točno zate. Hej, dobrodošel, dobrodošla v podjetniškem podcastu Legendarni, ki je namenjen vsem, ki želite svojim delom pustiti trajen pečat in ustvariti več kot le uspešen posel. Če se še pa ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam pri gradnji brenda, vse od postavitev temeljev celostne grafične podobe, spletne strani, ki konvertira obiskovalce v stranke in rasti in razvoju brenda. V moji novi sekvenci te dobrodošlice, v e-mail sekvenci, imam v enem mailu tudi en vprašalnik, kako te lahko podprem, kjer je eno izmed vprašanj tudi to, če bi mi lahko zastavil eno vprašanje, kaj bi to bilo. In ravno včeraj sem dobila eno vprašanje in sicer je bilo to vprašanje, ali lahko vse izdelke ali pa vsebine prodajamo brez, da smo vsiljivi in imamo pushy marketing. Torej tisti verjetno mišljeno zelo taki nasilni, takšen vsiljivi, In kaj je moj odgovor? Seveda je možno. Celo danes ti bom pokazala 6 korakov, kako lahko narediš pot stranke, kjer bo v bistvu taka popolnoma naravna pot in jo vodi od koraka do koraka, da jo res lepo naravno vodiš brez kakšnega čudnega vsiljevanja ali karkoli drugega. In seveda je možno, jaz vedno zagovarjam, da moramo slediti sebi, da moramo biti avtentični, oziroma ne da moramo biti, ampak da v bistvu je to zelo dobro, ker velikokrat tudi v marketingu deluje to najboljše. Zakaj? Tudi na dolgi rok. Zaradi tega, ker če delamo nekaj, kar izvira oziroma izhaja iz nas polni, nas se zraven zabavamo, verjetno bo čisto drugače, kot če se vedno znova mučimo in si rečemo, spet moram, objaviti na družabnih omrežjih, pa se mi ne da, pa ne vem kaj, pa to ni v mojem, pa spet moram prodajati in tako naprej. In to je lahko potem seveda nekaj čisto drugega, čisto drugačna tudi energija, ki te na dolgi rok lahko res prazni, preobremeni in vodi do izgorelosti, predvsem pa do frustracije. Na marketing oziroma na pridobivanje strank pa seveda lahko pogledamo tudi drugače. Tako da si zastavimo, jaz svojim strankam vedno ali v legendarnem ali ko delamo individualno, vedno nekako svetujem, da najdejo neko svojo pot, takšno, kjer v bistvu izrazijo najvišje sebe in da izkoristijo tisto svojo super moč, ki jo tudi imajo. In če ne drugega, vsak izmed nas, vsak podjetnik pa podjetnica, pa si lahko naredi pot za svojo stranko. To je pot torej, ki jo naravno nekoga, ki prvič sliši zate, potem vodi do nakupa, do priporočil in tako naprej. In ja, to je možno brez kakšnih manipulacij in pa kakršnega koli zavajanja. Največji problem pa, ki ga vidim tukaj, je predvsem to, da si ne vzamemo nekako časa, da bi skreirali to pot svoje idealne stranke in jo na tej poti tudi navdušili, ampak nekako kar pričakujemo, da sej se bodo pa že znašli, ali pa sej nimam samo ene poti, In seveda, če mi ne poznamo svoje poti, potem je ne moramo optimizirati, ne moramo jo prilagoditi in tudi hecno je, da bi od naših strank pričakovali, da bodo pa zdaj one vedle, kaj je naslednji korak. Zato res ti toplo priporočam, da si vzameš teh nekaj minut in mogoče tudi zraven mene, ko bova zdaj šla skupaj, če si ustvariš svojo pot stranke, takšna, ki je pač najboljša za tvoj posel oziroma za tvoj brand. Pa dajva kar pogledati, kaj je tisti prvi korak, ki ga moramo narediti. Prvi korak, seveda verjetno v vsakem biznisu je čisto normalno, da bo v bistvu prvi stik. Torej, prvi stik je tisto, kar nas nekdo prvič sliši za nas, prvič vidi, prvič sploh zazna, da mi obstajamo. In zdaj, kako lahko ta prvi stik mi nadgradimo? Oziroma, kaj lahko naredimo, da sploh pridemo pred oči nekih novih ljudi, nekih novih potencialnih strank, ki nas še ne poznajo. Zdaj, eden izmed zelo pogostih, verjetno bomo vsi rekli, so socialna oziroma družabna omrežja, Facebook, Instagram in tako naprej. Torej, tam lahko recimo objavljamo objave, smo aktivni in tako naprej in pridemo torej pred novo občinstvo, nas vidijo. Kaj je tukaj malo problem v zadnjem času? Včasih je to res veliko boljše delovalo. Danes je v bistvu problem, ker je organski doseg na teh omrežjih zelo nizek. Torej, naša objava, tudi če nam nekdo sledi, se prikaže zelo malemu številu oziroma procentu našim sledilcem, če želimo graditi organsko. Zato lahko vložimo veliko energije
ljudje, pa se ta objava potem niti ne bo prikazala našim sledilcem. Zato nikoli, ampak res nikoli, tudi če se čisto na začetku, ne priporočam, da delaš torej ta prvi stik samo na družabnih omrežjih. Je super orodje, ki ga lahko uporabimo, je brezplačno, dostopno čisto vsem in je zaradi tega tudi privlačno, ampak ne staviti vse samo na družabno omrežje, ker je to za posel lahko zelo nevarno. Drugo je potem seveda Google. Naprimer, če nekdo išče oziroma ima neko težavo, običajno odpremo Google, ali pa tudi zdaj že umetno inteligenco, naprimer ChatGPT, in vprašamo. In oboje lahko v bistvu se naša spletna stran recimo prikaže med zadetki na Google, kar pomeni, da nas bo Google avtomatsko torej nekako kar priporočal torej našo spletno stran ali pa našo vsebino kot to rešitev. In tako lahko v bistvu, ko mi recimo pišemo blog, ko ustvarjamo vsebine na naši spletni strani, lahko tako v bistvu si gradimo eno knjižnico, iz katere potem Google ali pa tudi umetna inteligenca črpata informacije in nam torej pošiljata obiskovalce na spletno stran. Tako da na dolgi rok je tudi to zelo, zelo učinkovito in toplo priporočam, ker vseeno, ko enkrat mi napišemo neko objavo, ta ima življenjsko dobo, dokler je ne skrijemo. Ne tako kot na družabnih omrežjih, ki jo objaviš, pa izgine čez nekaj časa oziroma se nikjer več ne prikaže, ampak to so v bistvu vsebine, ki ostanejo oziroma če so zimzelene. Potem recimo, kje še lahko pridemo do prvega stika, je, da nas nekdo priporoči, torej preko priporočil. To je seveda zlata vreden sistem, ker vsi vemo, če nam neka poznana oseba priporoči ali pa nek prijatelja ali pa bližnji družinski člani priporočijo nekoga, potem verjetno bomo se veliko hitreje tudi odločili za tega ali za to ponudbo in tako naprej. Seveda lahko uporabimo tudi oglase, torej plačljivo oglaševanje, kjer v bistvu z oglasi dosežemo lahko novo občinstvo. Lahko seveda organiziramo tudi kakšne dogodke, aktivnosti, skratka vse, kjer pridemo spet lahko, ali pa sodelovalne dogodke in tako naprej, kjer pridemo spet pred novo in novo občinstvo. Potem pa seveda so tukaj še tudi lahko mediji, gostovanja, ko so recimo gostovanja na kakšnem podcastu, intervju v mediju in tako naprej. Skratka, to so različni načini, kako lahko pridemo pred novo publiko, pred nove oči, pred novo občinstvo. In kar jaz zmeraj priporočam je, da če smo na začetku, če še tega ne gradimo, potem si izberemo vsaj recimo 2 omrežji, pa mogoče potem vsako četrtletje še dodamo torej en način, kako lahko pridemo še bolj pred novo občinstvo in si tako v bistvu gradimo nekako našo bazo, če temu tako rečejo. In tukaj nas v bistvu opazijo torej prvič. Tu v bistvu pomeni, da nas prvič vidijo, da prvič pridemo pred nekoga oči, da nas torej prvič sploh opazijo. In to lahko delamo ročno ali pa imamo vzpostavljene avtomatske sisteme. Torej, kaj to pomeni? Ročno pomeni, da vsakič znova, vsak dan objavo napišemo na družabna omrežja in jo potem objavimo. Avtomatsko pomeni, da imamo vzpostavljene recimo na neko brezplačno ponudbo, ki potem naravno vodi v lijak in preko te brezplačne ponudbe se na eni strani nam prikaže recimo na Google ali pa preko priporočil, kjer potem mi ne rabimo nič dodatno delati, ampak nekdo recimo išče, ima nek problem, vpiše v Google, ga mu ponudi torej to našo brezplačno ponudbo, ker je brezplačna, zelo hitro pride v našo družbo, prvič sliši za nas, nas pozna in tako naprej in potem se pot nadaljuje. Ali pa imamo neko brezplačno ponudbo in na koncu v bistvu imamo tudi sistem, kjer nas ljudje priporočajo naprej ali pa povabijo prijatelje in tako naprej in spet pridemo potem pred novo občinstvo. In tukaj v bistvu je to potem lahko sistem, ki je popolnoma avtomatiziran, da v bistvu pridemo pred novo občinstvo. Teh je še seveda veliko več, ampak samo za primer, da si lažje predstavljaš. Ok, torej prvi stik smo zdaj pogledali in zdaj, ko nekdo, torej smo v prvem stiku, kaj sledi? Kaj mora slediti, da pride potem do nakupa? Naslednji korak je torej povezovanje oziroma grajenje odnosov oziroma predvsem zaupanja. Ker vsi vemo, da brez zaupanja na eni strani v to, da je rešitev, ki jo ponujemo, prava za nas oziroma bo rešila problem in na drugi strani, da smo mi res pravi ponudnik, da ne bomo mogoče pretentali nekoga, je v bistvu zaupanje tukaj ključno, da sploh pride do prodaje. Kako lahko zaupanje gradimo? Ko prvič torej nekako stopimo, ko smo pred nekimi hladnimi skeptiki, ki še nas ne poznajo. Tukaj je seveda spet
veliko možnosti. Če gremo samo jih nekaj pogledat, je lahko to, da nekdo, če nas opazi na družabnih omrežjih, da klikne follow, torej oziroma da nam sledi in tako še naprej, recimo, da se mu bolj prikazujejo naše vsebine. Potem lahko imamo tudi e-novice. Se pravi, če se nekdo prijavi, potem ko nas opazi, se prijavi na naše e-novice, lahko avtomatsko, torej gradijo se odnosi. Lahko uporabljamo seveda zasebna sporočila in nam pošljejo zasebno sporočilo in potem tam naprej klepetamo. Tudi to je zelo učinkovito, lahko za gradnjo odnosov, za tega engagementa in tako naprej. Lahko pa imamo torej ta sistem, kot sem že povedala, tudi zelo avtomatiziran oziroma popolnoma avtomatiziran, in sicer jaz temu pravim, da imamo torej brezplačno ponudbo oziroma da imamo napredno darilo 2.0. To pomeni, da imamo celoten sistem, kjer ponudimo nekaj brezplačnega v zameno za kontaktne podatke in potem se zgradijo preko tega darila, se sprožijo potem še sekvenca mailov in naravno potem naslednji koraki vodijo v nakup. In to darilo je lahko torej popolnoma avtomatizirano. In tukaj v bistvu torej gradimo zaupanje in pa v bistvu spoznavanje. Spoznavanje in zaupanje, ker sta to dva pomembni zadevi pri tem, ko se nekdo odloča za nakup. In tukaj seveda lahko imamo, seveda vse delamo ročno, kot recimo pošiljamo zasebna sporočila, z nobenim ni nič narobe, oboje je lahko ok, ampak mi moramo pa za sebe potem ugotovimo, na kateri stopni posla smo in kaj imamo več, kaj si lahko mogoče privoščimo, kaj ne. In hočem reči, da je oboje učinkovito, da ne pomeni, da je ročno nekaj slabšega, kot so recimo zasebna sporočila, so lahko zelo učinkovita, če pač se mi posvetimo, če imamo toliko časa in tako naprej, ali pa je lahko ta sistem, torej grajenje zaupanja, tudi avtomatski. To smo pa pogledali, torej darilo 2.0 nam omogoča, da imamo ta sistem avtomatski. Zdaj, če se sprašuješ, ok, Maja, kako pa jaz zdaj naredim to darilo 2.0, ponavadi slišimo, pa sej to narediš samo en PDF, ga daš, se prijavijo in to je to. In potem jaz velikokrat slišim razočaranje, pa to ne vodi v nobeno prodajo, sploh ne deluje in tako naprej, zaradi tega, ker ni strateško postavljeno. Kako pa narediti res tako napredno darilo, ki naravno vodi v nakup, in kaj poslati, kako oblikovati in tako naprej, pa najdeš v mojem programčku Darilo 2.0. Link do njega bom pustila spodaj v opisu, tako da se lahko pogledaš in se pridružiš. Je pa za tako dostopno ceno, da si jo lahko privošči čisto vsak podjetnik pa podjetnica. Je pa to neka taka mini investicija, bi rekla, ki se lahko ti zelo, zelo hitro tudi povrne, ne samo enkrat, ampak večkrat in konsistentno potem na dlje časa. Ok, naslednji korak, zdaj ko smo že zgradili neko zaupanje, se povezali, je pa to, da gremo torej v akcijo, oziroma da naša idealna stranka gre v akcijo. Kaj to pomeni, da gre v akcijo? To pomeni, da naredi nakup. Zdaj, odvisno seveda je od našega posla. Ali je to nakup ena, ali je to eden in edini nakup, je pa seveda čisto odvisno, kaj in kaj prodajemo. Lahko je tukaj torej prvi nakup, mogoče nekaj manjši, pa potem v naslednjih korakih naredi večje nakupe, ali pa je pač to mogoče, če prodajamo samo eno zadevo, lahko torej nek en nakup. To lahko seveda imamo spet ročno ali pa avtomatsko. Jaz seveda tukaj pa res priporočam, da čim več torej avtomatiziramo, zaradi tega, da nimamo potem, ne zgubljamo časa s tem, da se ukvarjamo s tem, da bo nekdo v bistvu izvedel ali pa poslal povpraševanje, razen če imamo seveda nekaj takšnega, kar moramo za vsako stranko recimo posebej pripraviti ponudbo. Naslednja koraka, velikokrat podjetniki mislijo, da to je v bistvu zdaj vse, kar potrebujem. V resnici pa vidiš, da smo zdaj šele na polovici. Če želiš imeti podstranke, ki bo res dobro konvertirala oziroma da res maksimalno izkoristiš vsako posamezno stranko, pa to ne mislim, da s čem negativnim, ampak to mislim, da v bistvu je res daš maksimalno in od nje tudi dobiš maksimalno. In sicer naslednji korak je, da poskrbimo za vračanje strank. Kaj to pomeni? To pomeni na eni strani, da opravijo ponovni nakup. Zdaj, če si mogoče ne predstavljaš, kaj je ponovni nakup, torej ponovni nakup je, da nekdo torej spet pride, da kupi, čistila, mu zmanjkajo, se vrne.
ne. Torej lahko zmeraj in zmeraj kupuje novo, ali pa prehranska dopolnila, ali pa hrana, ali pa ne vem, karkoli imaš takšnega, da je smiselno, torej da gre za nakup, da zmeraj znova torej kupuje in se ponovijo. Lahko pa imamo naslednji nakup. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo sistem, kjer bo mogoče nekdo kupil neko manjšo ponudbo in ne vem, recimo za 15 evrov, naslednja ponudba bo potem za 100 evrov in naslednja ponudba potem za 1000 evrov. Torej, da gre po stopničkah navzgor in torej kupuje od nas nove in nove ponudbe. Zdaj, zakaj je v bistvu to sploh fajn imeti postavljene sisteme, torej za ponovni oziroma naslednji nakup? Zaradi tega, ko mi enkrat dobimo stranko in je stranka navdušena, ko je zadovoljna z rezultati, bo seveda večja verjetnost, da bo želela ostati z nami, kar pomeni, da bo v bistvu to ceneje za nas, da pridobimo stranko. Oziroma, da so to cenejše stranke. Zakaj so to cenejše stranke? Zaradi tega, ker mi ne rabimo v bistvu spet znova in znova vlagati v to, da zgradimo prvi stik, da zaupanje zgradimo in tako naprej, da sploh pride do prvega nakupa, ne? Ampak tukaj lahko v bistvu popolnoma naraven način oziroma hitreje, tako časovno kot finančno, pridemo torej do strank, če smo tako, ne? Ker prepričanje je to, da moramo vedno iskati nove in nove stranke, je za naš posel lahko veliko dražje, kot če imamo eno stranko, ki jo potem obdržimo v naši družbi dlje časa in imamo za njo pripravljene torej različne stopničke. In na drugi strani si tudi naše stranke verjetno to želijo, da če so že zadovoljne, pa lahko pri nas kupujejo torej še naprej, verjetno bo tudi to za njih veliko boljše. Tako da to je v bistvu sistem, ki ga jaz toplo priporočam, seveda, da je avtomatiziran, da ga enkrat postavimo in potem tudi deluje. Naslednji korak so potem priporočila, oziroma kot v tujini bi lahko temu običajno slišimo tudi referral, in sicer, da delijo naprej. To so lahko torej priporočila, oziroma da pripeljejo novo stranko. To je lahko vestilo, povabi svojega prijatelja, a ne. To so lahko sistemi, ti bom takoj povedala recimo primer, da si lažje predstavljaš. Torej, pripelje stranko, lahko imaš, sploh če imaš kaj višje cenovnega, da torej recimo pri meni, moj legendarni, imajo možnost, da če pripeljajo oziroma preko priporočila, a ne, torej, da priporočajo ta program in se nekdo vključi, oni zaslužijo v bistvu 500 evrov za eno osebo, kar je tudi lahko nekaj zelo luštnega. In smo vsi zadovoljni, ker tudi potem novi član dobi eno darilo, obstoječi član dobi torej denarno nagrado in jaz dobim novo stranko. Tako da je v bistvu zmaga za vse vpletene. Kaj pa pomeni torej naprej oziroma priporočila? Torej, da v bistvu naše zadovoljne stranke recimo nas priporočijo na družabnih omrežjih in tako naprej. In potem imamo še zadnji korak, to je, da naša stranka postane navdušenec oziroma lahko bi rekli tudi kot nek advokat, nekdo, ki deli v bistvu izkušnje oziroma mogoče kar deli na družabnih omrežjih, a ne, brez da ga mi pozovemo oziroma ga lahko spomnimo, ampak v bistvu tako bolj spontano deli tudi mogoče naše objave in tako naprej. Se odzivajo, torej nam odpišejo na maile, odgovorijo na vprašanja v objavah in tako naprej in pa seveda torej tudi komentirajo. In kaj ta dva zadnja koraka v bistvu delata v našem poslu? V bistvu gre za brezplačni marketing. In tudi to priporočam seveda oboje, da je avtomatsko. Kot vidiš, je lahko potem ta dva dela, če imamo torej avtomatska in torej imamo brezplačno, gradimo neko skupnost oziroma imamo brezplačni marketing, lahko v bistvu potem, ko imaš ta sistem zgrajen, torej hitreje in bolj učinkovito torej prideš tudi do novih strank. Kaj to pomeni? Če vzamemo, da vse te korake, a ne, razen mogoče prvega ali pa in pa mogoče drugega, da nista popolnoma avtomatizirana, vse druge imamo pa avtomatizirane, to pomeni, da se v našem poslu potem ukvarjamo samo z tem, da pridemo pred nove ljudi, pa da se gradi zaupanje. Tudi to zaupanje se seveda lahko avtomatizira, kar pomeni, da mi potem recimo gradimo samo skupnost, ne vem, to je lahko, da je naša naloga samo to, da recimo enkrat na teden posnameš podcast, ali pa da greš mogoče na kakšno gostovanje, ali pa da napišeš mogoče kakšno mail, kakšno drugo zadevo, a ne, kaj za medije in tako naprej. Skratka, si lahko predstavljaš, koliko časa ti ta sistem, ko imaš enkrat postavljen, tudi prihrani in kako lahko torej dela
tudi, če ti, ne vem, greš na dopust in ne delaš mogoče tega prvega koraka nekaj časa, ni nič narobe, a ne, ker še vedno Google recimo dela zate, priporočila delajo zate, lahko vklopiš oglase in delajo zate in prihajaš zmeraj pred nove in nove stranke. Tako da, evo, to na kratko sem želela deliti. Ne pozabi, če želiš torej zgraditi svoje darilo 2.0, to je takšno torej bolj napredno darilo, ki dejansko privabi, pritegne tiste ta prave idealne stranke in jih vodi potem naravno v nakup in zraven dobiš vse, kar potrebuješ, od tega, da imaš template, kako oblikovati darilo, kaj sploh dati v darilo, kaj napisati v maile, kdaj poslati in vse to, dobiš torej v paketu darilo 2.0, link do njega najdeš spodaj v opisu. Če imaš pa kakšno še vprašanje ali pa kakšno željo, kaj naj bo naslednji video, pa seveda tudi zapiši spodaj v komentarju. Zmeraj rada pogledam, če se ne želiš izpostaviti, lahko seveda mi pošlješ tudi mail ali pa zasebno sporočilo, kjerkoli me najdeš na družabnih omrežjih. Tako da, to je pa to, kar sem želela danes deliti s tabo. Jaz ti pa želim uspešno in se vidimo kmalu. Čau! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast na najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.